Trening na tekaški stezi je odlična izbira za telo. A šele tek po skritih stezah v naravi vam ponudi tisti pravi občutek svobode in stika s pokrajino. Moja Slovenija je polna tovrstne izbire. Jaz pa vas vabim sem, na moj Kras. Pritecite k nam in se ob pogledu z naših vrhov proti morju pozitivno izgubite bolje kot v Amazoniji ali kje v avstralskem outbacku. Izgovor za večerno uživanje v odlični kraški kuhinji pa poiščite kar sami. En krasen dober tek vam želim.